No, danes so se smučarski skakalci zbrali tukaj v Kranju na tem krasnem stadionu, da nam pokažejo, kako izgledajo njihovi treningi. Najprej smo se zbrali v fitnessu, tam so se malo razmigali in seveda pokazali svoje gimnastične vaje, potem pa smo se odpravili sem na to krasno sonce, da seveda pokažejo še ostale druge sposobnosti. Fantje so res dobre volje, imajo bogate načrte za letošnjo sezono in mi niti podvomili nismo, da se ne bi cilji izpolnili. Seveda ne, smo se pozanimali tudi o tem, kako trening poteka, kaj vse mora početi prav športnik, da pride do svojega cilja in tisti, ki skrbijo za to, da treningi potekajo tako, kot morajo, so nam pokazali eno tako osnovno vajo, ki jo boste kasneje lahko tudi videli in vam jo lahko tudi pokažem. Glej ga zlomka, ne, tudi jaz ne morem mimo športa, vsak dan je namreč na mojem sporedu in upam, da mi tale vaja vsaj približno uspe. Dobro, poglejte. A bo? Zdaj pa poglejmo, kaj so naši smučarski skakalci povedali o poteku letošnje sezone, ki seveda prihaja in jo nestrpno čakamo. Ja, drugače je pri treningu pomembno, da je uvodni del, posujemo ogrevanje, potem pa imamo uvodni del, potem glavni del, potem pa zaključni, tako kaj zdaj je bilo pa na štadion. Pomembno je pa, da se te stvari lepo prelivajo, pa da je trening planiran. Če že tri tedenski ciklus, ki ga imamo, ki ga počas zaključujemo, danes imamo še drug trening, pol v gimnastičnem dvorani v Noviču, tako da smo danes uro pa pol naredili, pa imamo pa še uro pa pol v gimnastičnem dvorani. Posebej treba paziti, da ni poškodba, tako da se tudi trening dnevno prilagaja, tako da jih po ceno z devetko. V tem obdobju na splošno za vse, potem pa se vidi, ko se pričnejo tehnični treningi na skakalanci, se pa vidi, kakšne, če imajo tekmovalci kakšne težave, seveda takrat je pa treba mogoče kakšne treninge spustiti, kakšne dodati, skratka, da jim pomagaš, da jih s treningom pripelaš nekako v te občutke prave, da je potem na skakalnici gre stvar v pravo smer. V bistvu se vsi fanti se med sabo dobro zastopimo, tako da treningi vedno zgledajo približno takole, se veliko se smejemo, pogovarjamo, tako da smo ena prava družba. Pot je zelo pomembna, ne? O cilji bomo pa malo kasneje. Točno tako je, ne? Te pač tisk sem se jaz zadal, da bom tehniko malo spremenil in treba biti predvsem strpan. Pa vzeti si čas, ne smeš prehtevati dogodkov. Tako čisto iskreno, kako zelo ste pogrešali te resne treninge, rutino vsakdanjo na počitnicah? Je v bistvu na počitnicah tri tedne čisto nič nisem pogrešal, kakšnega športa ali pa treningov, ampak pa, ko je pa prišel zadnji teden dopusta, sem pa že večkrat razmišljal en teden naprej, kako bo, ko se bo telo spet zmigal, razdihal, prepucal. Tako da pol tisti vikend, ko je bil pa pred treningi, sem pa že kar težko čakal, da spet pridem sem in se pa žena se odvijala. Zakaj bi mislili na zimo, ko je pa tako lepo sonce, a ne? Pa ne, vse meni zima bolj všeč kot poletje, ampak treba je poletje zelo dobro trenirati, zelo dobro delati, da potem lahko zimo sploh uživaš. A včasih si rečete zjutraj, joj, danes pa ne na trening? Tega ne, si pa včasih rečeš v še trening. Tista osnovna vaja za skakalce, ki je najbolj pomembna in ne morate mimo nje? Lahko bi rekel, zdaj, samo težko je govoriti v eni vaji, ampak če se navežem na začetek treninga, je seveda ogrevanje in pa seveda dober raztezne vaje. Mogoče kakšna lastovka pa vseeno lahko pride na vrsto? No, to vam pa pokažem. Evo. Super vam gre. Počas se delač pride. No, če tudi niste profesionalni športniki, pa seveda ne pozabite na gibanje v vsakdanjem življenju. Danes je krasen petek in sonce bo še nekaj časa na nebu, zato lepo idite malo ven in razmigajte svoje telo na kakršenkoli način že. Pa seveda v dobri družbi.